okviru projekta delno-seživljenjskega učenja 2018, ki ga so organizirali Pedagoški center Slovenije in Ljudska univerza Jesenice. Dobrodošli in lepo pozdravljeni na Jesenicah, mestu cvetja in jekla, v Wolpernu, nekoč pokritem zračnem središču za lesno ogre v družinskem naselju Stara Sava. Današnji dogodek je namenjen premisleku o pomenu in priložnosti za razvoj ključnih kompetenc starejših odraslih, zato da bodo tudi v tem življenjskem obdobju dejavni in uspešni. Na začetku dvorane so vas z ustvarjalnostjo pozdravili udeleženci iz sekcije kreativnosti, ki poteka v okviru univerze za starejše na Jesenicah pod vodstvom mentorice Marjete Žohar in pa starejših, ki v večgeneracijskem centru Gorenjske igrajo besedno igro Križem Kražem. Na začetku nekaj organizacijskih zadev si zaznamujemo 5 minut, ampak se bomo skušali držati programa in pa časovnih okvirov. In pred koncem bomo posamezne govornike opozorili z zvončkom. V mapah imate tudi evaluacijske vprašanje, ki jih prosimo date pred zaključkom kolokvija. Naj pa še povem, da se Andragoški center, Andragoški kolokvij snema. Na organizacijske zadeve vas bomo še opozarjali. Zdaj povabim direktorico Ljudske univerze Jesenice, magistrico Majo Rabinovič Kajtič za pozdravne besede. Lepo pozdravljeni, dobrodošli na Jesenicah. Starostna struktura prebivalstva v Sloveniji se spreminja. Družba postaja dolgoživa. Po podatkih Državnega statističnega urada je približno 19% prebivalcev Slovenije danes starih 65 let in več. Projekcije za prihodnost napovedujejo, da tam nekje okrog 2060 bo v tej kategoriji vsak tretji prebivalec Slovenije. In demografske spremembe so dejstvo in temu moramo prilagoditi obstoječe strukture. To se pravi, da moramo narediti nekaj, da bomo to, kar zdaj je že dejstvo, izkoristili. Ustvariti moramo priložnosti in zmogljivosti, da bomo v tej spremenjeni demografski situaciji lahko vključili v družbo vse generacije in zagotovili dostojno staranje. Zato potrebujemo prilagoditve na številnih področjih, seveda tudi v izobraževanju. Da bi se spoprijela s temi izzivi, je Vlada Republike Slovenije sprejela strategijo dolgožive družbe. Strategija dolgožive družbe pravzaprav temelji na aktivnem staranju. To se prav poudarja aktivnost in ustvarjalnost v vseh obdobjih, prilagoditve, kot sem že omenila, in pa seveda tudi medgeneracijsko sodelovanje in solidarnost. Za uresničevanje teh začrtanih v strategiji poudarjenih dejstev pa moramo seveda tudi v izobraževanju, odraslih, zagotavljati kakovostno izobraževanje, ki bo namenjeno vsem kategorijam prebivalstva in bo zagotavljalo medgeneracijsko sodelovanje in izobraževanje za kakovostno staranje. V Sloveniji imamo na tem področju številne zelo dobre prakse. Tudi na Ljudski univerzi Jesenice imamo zelo veliko, zelo dobrih praks. Kot je želja omenila na začetku, so vas ob prihodu v dvorano pozdravili člani sekcije Kreativnost Univerze za starejše, ki že mnogo, mnogo let razvijajo svoje kompetence, ustvarjalne kompetence, njihovi izdelki redno krasijo prostore Ljudske univerze Jesenice, lahko se pohvalijo tudi z samostojnimi razstavami. Poleg tega je tukaj skupina, ki igra igro Križem Kražem. V okviru večgeneracijskega centra, in sicer je ta igra namenjena ohranjanju naših možganskih sposobnosti in je zelo priljubljena. Poleg tega vam bomo pa v odmoru pokazali, kako v praksi izgleda verižni eksperiment. Verižni eksperiment je medgeneracijska dejavnost,
ki vzpodbuja razvoj temeljnih tehnološko-naravoslovnih spretnosti pri mladih z medgeneracijskim sodelovanjem. To se pravi, to so vse dejavnosti, te tri, ki pravzaprav vključujejo starejše in sicer starejše na tisti strani, ko starejši predajajo znanje na mlajše. Ne samo, da se lahko pohvalimo s številnimi dobrimi praksami na Ljudski univerzi Jesenice, lahko se pohvalimo z odličnim sodelovanjem z društvi upokojencev, z domovi starejših in z drugimi organizacijami, ki združujejo starejše. In z veseljem tudi vedno povemo in poudarimo, da aktivnosti za starejše na Ljudski univerzi Jesenice financirajo kar štiri občine. In sicer občina Jesenice, občina Kranjska Gora, Žirovnica in Bohinj. Ker za nas in glede na to, kakšne so druge prakse po Sloveniji, ni zanemarljivo. Skupaj z društvom upokojencev zdajle nestrpno pričakujemo rezultate letošnjega razpisa Erasmus Plus, na katerega smo prijavili verižni eksperiment in upamo, da nam bo z evropskimi sredstvi uspelo verižni eksperiment razvijati tudi za predšolske otroke v vrtcu in širiti pravzaprav tudi v druge evropske države. Zaradi vsega tega, kar sem povedala, bomo danes na Andragoškem kolokviju govorili tako o dobrih praksah, kot tudi o izzivih, ki nas na tem področju še čakajo. Poleg tega, da vam bojo strokovnjaki predstavili ena teoretična najpomembnejša izhodišča, bomo v dveh panelih razpravljali o pomenu ključnih kompetenc za kakovostno staranje. In sicer v prvem panelu bodo svoja stališča predstavili udeleženci starejši sami, v drugem pa svetovalci, organizatorji izobraževanja in pa predavatelji v teh oblikah. Ljudska univerza Jesenice je članica Združenja izobraževalnih in svetovalnih središč Slovenije. Mislim, da so vse moje kolegice in kolegi danes tukaj. In mi ravno sedajle zaključujemo letošnji teden izobraževanja za trajnostni razvoj, ki smo ga posvetili oziroma usmerili prav v starejše. Ob prihodu ste pri registraciji dobili stekleničko vode. Jaz vas prosim, da ko boste stekleničko vode izpraznili, da jo na številnih pipah v Rani Kolperen ponovno napolnite, kajti voda, ki na Jesenicah in še marsikje po Sloveniji teče iz pip, je bolj kakovostna kot pa tista, ki jo kupimo. Za še boljšo sliko tega, kar sem zdaj povedala, bi vas pa prosila, da si skupaj ogledamo en filmček. Several tools.
denarji več še in vlada še. Ta trajektor se krenice spravlja sem. Papir gre pa na sondiku. Biološke odpadke spravlja sem in gre obrnjavo posodo in pa na kompost. Še olja smo začeli posebej zbirati in ga potem odnesem kako zbirnici. Nekaj malo da ostane tudi tudi stvari, te predome zmešane odpadke. Tu pa je škatla za nevarne odpadke, predvsem baterije in kakšna zdravila strapeljica. Ločujem vse, ker je to za naše otroke dobro, za okolico, za celo Slovenijo. Ekološka posoda je pa na vsakem koraku. Pri nas skušamo tudi koristno uporabiti vse, kar se da. Zakaj bi recimo knjigo, ki se je razdrgla, kar odvrgla? Imam še knjigo, ki to super popravi. Podobno je tudi s čistilami. Zakaj jih pokovala, ko lahko doma pripravi naravne čistilami? Je pa res, da vse to zahteva nekoliko truda in časa. Ampak naravno si zasluži, da je vrnemo vsaj toliko, da je ne zastrupljamo in da odpucamo za sami. Študiram, kaj še lahko naredim in poštudiram, tako da čujem, veliko naredim. Spoštovani kolegi in kolegice, spoštovani udeleženci in udeleženke, jaz vam želim, da bi se pri nas na jesenicah v mestu Jekla in Svetja odlično počutili. Prepričana pa sem, da boste popoldne odšli polni novih vtisov in polni idej za različne aktivnosti za starejše. Hvala lepa. Najlepša hvala. Besedo pa predajam podžupani občine Jesenice, gospe Veri Klintar. Hvala lepa. No, moja naloga je, da vas v imenu županstva občine Jesenice najprej pozdravljam tudi Jesenice in vam zaželim, da bi se čim bolje počutili in pokeželi, kar bi bili kot Ljudska mireze, kako ste odšli z Jesenic za lepimi spomeni. Teden vseživljenjskega učenja poteka že 23 leto. To je kar nekaj korakov že v to smer, da bi se starejši počutili med nami čim bolj aktivni, da bi bilo njihovo življenje čim bolj kakovostno. Mi se veselimo, kajti vsaj na naši ljudski univerzi je vsako leto več upisanih starejših, zato da se usposabljajo na različnih področjih in mislim, da je to prav. Še enkrat, vsem uspešno delo in prijetno bivanje na Jesenicah, pa še kdaj na svidenje. Najlepša hvala. Zdaj pa besedi vabim tudi magistra Andreja Sotoška, direktorja Trakoškega centra Slovenije, soorganizatorja današnjega Trakoškega kolokvija. Ja, bih povedal tudi na mojem imenu, na imenu vseh kolegov in kolegic Trakoškega centra Slovenije. Kot ste že bolj rečeno, danes je 22. Trakoški kolokvij, tradicionalni predstop poteka vseživljenjskega učenja in je nekako ta nacionalni strokovni dogodek, ki je nekako naj bi v svojih zasnovi združeval tako teorijo kot prakso, tako raziskovanje kot tudi potem izvedba teh rezultatov v praksi in pa seveda nekako omogočil in dialog med politiko, stroko in pa organizacijami, ki se v tem ukvarjajo, da nekako skupaj razmišljamo v nekih določenih prioritetnih temah izvornih, tudi nekako izmenjamo izkušnje, izmenjamo stališča in pa seveda načrtujemo neke skupne aktivnosti, nekaj priporočila, ki naj bi jih kasneje tudi v praksi izpeljali. No in seveda danes nadaljujemo tradicijo, da se to dogodek odvija tudi na terenu, se pravi izven sedeža, izven Ljubljane, tako kot je bilo lani v Ajdovščini, se danes srečujemo na Jesenicah
in seveda velika zahvala našim soorganizatorjem na Senicah, ki seveda ima tebi in pa seveda tvoji ekipi. Namreč pomembno je, da se nekako združuje tudi lokalni nivo in tradicionalni, da nekako skupaj razmišljamo, kako zastaviti neke sistemske rešitve, ne samo programe, ne samo primere dobrih praks, kot je Maja že delala, jih je veliko. Je pomembno, da si jih predstavim, da jih nekako tudi informativno tudi presujemo tudi do ostale okolja. Pomembno tudi, da se nekako lotimo sistemskih rešitev, se pravi, da nekako predstavimo ta problem, ki je danes nekako smo postavili v sprednje, sredoče družbe, se pravi sodelovanje, medicinsko sodelovanje, izobraževanje in pa kompetence za aktivno in za ostalost in pa se vključeno v družbo. Kajti zavedamo se, da to ni problem samo izobraževanja, zavedamo se, da to medresorski problem, da je to problem medicinskih resorjev, ki morajo med sabo sodelovati in nekako ohranjati našo družbo čim bolj aktivno, čim bolj inovativno in da enostavno vključimo vse svoje tako mentalne, kot tudi ostale resurje, resurse v lokalnem okolju, aktivne in pa seveda s tem tudi, da se v vseh odklopih starosti tudi vključuje v družbeno življenje, pa tudi aktivno življenje, tudi na trgu dela. Tako da se mi zdi, da je to izredno pomembna tema, tudi mi zdaj vedno bolj, nekako smo vpeti v ta razvojni del na tem področju. Jaz se računam, da po današnje delo teklo zelo strokovno, pa tudi nekako dosegel tudi ta namen dialoga med nami in pa nekako izmenjali izkušenj. In da na koncu tudi nekako zaključimo z nekimi zaključki, priporočili. Hkrati pa, da se bomo tudi dobro počutili med kolegi na Senicah in jaz pričakujem, da bo ta dan zelo aktivni in prijetni in se vam hvala lepa za skupaj, ki se se dobi dogodka. Najlepša hvala. Z nami je tudi gospa Mija Puhar, podpredsednica Zveze društev upokojencev Slovenije. Tudi vas prosim za nekaj besed. Vsem en lep pozdrav, vesela sem, da sem tukaj. Še posebej sem pa vesela, da je naslov kolokvija tak, kot je, kajti gre za to, da sem bila vodja delovne skupine, vladne delovne skupine za pripravo strategije dolgodržive družbe, ki je tudi publicirana. Sedaj se trudimo seveda, da bi pripravili akcijske načrte, zato ste vsi vabljeni, da prispevate k temu po vsebini in po vsem tistem, kar želite, da bi bilo potem tudi sprejeto. V strategiji so štiri stebri, ampak en steber je predvsem posvečen tudi izobraževanju in to vse življenjsko izobraževanju. Vendar mi menimo, da je področje, kot je že omenil direktor centra, dejansko nesistemsko, ni urejeno, financiranje je od primera do primera, kar seveda ne gre. Ukoliko hočemo, da bomo imeli vse življenjsko učenje, to se pravi 65 plus, tako urejeno, da bo na eni strani pomagalo vključevati ljudi za družbena dogajanja in seveda hkrati tudi to, da bojo starejši lahko dali vse tisto, kar še imajo. In zdaj imamo pa dve situaciji. Ena je ta, da se seveda borimo tudi Zveza društev upokojencev, v imenu katere vas posebej pozdravljam, se bori za to, da seveda je treba ustvariti pogoje za dostojno življenje, kot rečemo, starejših ljudi, državljanov. To je eno delo, ampak drugo, bolj pomembno delo je pa tisto, za kar smo pravzaprav danes tukaj. To je pa to, da ljudje začutijo, da jih sposobimo oziroma navdušimo, da jih pritegnemo v vsa tista dejanja in aktivnosti v družbi, da bomo še mi družbi dali tisto, kar znamo, kar smo sposobni dati mladi generaciji in celotni družbi. In mislim, da to do sedaj vlade niso zadosti identificirale kot pomemben del dejavnosti na tem področju. Zato mi se zauzemamo za to, da se celotno izobraževanje, tudi 65 plus, sistemsko uredi in tudi seveda sistemsko financira.
Glede strategije dolgoživa družbe, tako kot je direktorica Ljudske univerze rekla, dejansko trendi so zaskrbljujoči. Zato je prišlo do tega dokumenta, ampak gledati treba drugače. Cilj medicine in nepodobnih znanosti je kaj? Podaljševanje življenja. Želja vsakega človeka, večin te živeti. In kje je tu problem? To je izziv, to je civilizacijski dosežek, čim te živeti. In zato ne moramo mi biti, tudi jaz posebno, ne moramo biti postavljeni na rob družbe, zato ker smo pač stari več kot 65 let. Zakaj pa? Če smo pa sposobni, fizično, psihično, kaj, a se ves kaj drugačna od prejšnjega dne, ko sem bila še v delovnem razmerju, pa potem naslednji dan? Jaz sem še vedno polna energije, znanja in rada bi delala. In tudi delamo, pa se vinam. Vas kje se povinam zraven, ker te ne povabijo, ker no, ni to, ne, da bi rekli, ej, zdaj te čakamo vsi, ne, ej, prite, ne. To se pravi, mi moramo tudi spremeniti društveno paradigmo na tem področju. Jaz sem izjemno vesela, da smo tukaj zraven. Upam, da bomo večkrat, mi smo to začeli tudi, zdaj bomo v panelu več o tem rekli, ko smo organizirali tudi okroglo mizo na temo vseživljenjskega učenja. Mi smo se zauzeli za to, da bomo maksimalno kot Zveza društev kot močna, najmočnejša civilna družba s 5000 članov, da bomo maksimalno prispevali k temu, da zagotovimo sistemsko, sistem izobraževanja in sistemsko financiranje. Tako, in odpirati in ne betonirati področje delovnih razmerij oziroma možnosti dela starejših. Tako da, vejte, tukaj smo zato, da se danes pogovorimo po maj marsikaj resnega, moramo se pa mrežiti. Mi smo se že začeli, mi smo ustanovili medgeneracijski koordinacijski odbor, zdaj smo ustanovili tudi s tako imenovane SEJKOS, to je SEJKOSKA koordinacija Slovenije, ker samo če nas bo reč, nas bojo poslušali. Sicer, če bomo vsak zase delali, bomo na različnih straneh, ne bomo prihajali z istimi zahtevami in komplementirati bomo svoje programe. In en drugega podpira. Hvala vam in želim vesel in pa uspešen dan.